Toasta Miha Šimenc in Boštjan Klavža. Superlativna slovenska smučarska tekača. Njuna športna udejstvovanja sta ima prinesla skupno 23 nastopov v svetovnem pokalu ter mnoge, mnoge zavidljive uvrstitve. Odlikujejo trdo delo in... To je vse res, ampak dajmo se za trenutek ustaviti pri nordijskem centru, ki je nastal s pomočjo evropskih sredstev. Fanta, sta že kdaj čutila spolno privlačnost do športnega centra? Okay. Tako velike kot jaz, gotovo ne.